No, dejstvo je, da v prvi vrsti moramo se pohvaliti s tem, da imamo skoraj 1000 članic in članov prostovoljnih gasilcev, ki so združeni, vključeni v delo 7 prostovoljnih gasilskih društev in seveda nad njimi pa bdi Gasilska zveza Slovenske Konjice. In to je pravzaprav neprecenljiva vrednost v naši družbi, da imamo ljudi, ki delujejo na skrbi za tem, da imamo ta občutek varnosti in da takrat, ko pride do neke nesreče, da nam tisti prvi vrsti pomagajo. Kot vedno pa je v življenju tako, da nove novitete prinašajo potrebo po spremembah in v prvi vrsti je potrebno se prilagajati dognanjem na področju tehnike, izobraževanja in seveda jaz verjamem, da bodo gasilci sami znotraj vrst pripravili tiste rešitve, ki bodo za njih in tudi za nas najboljše. Za celotno delovanje gasilske dejavnosti, kot temu rečemo, je velikostni red 140, mislim, da za letošnje leto 143 tisoč evrov, vse skupaj. Rebalans proračuna ste sprejeli, nekaj dodatnega denarja se je našlo tudi za vrtec, kaj je v bistvu to za njih pomenilo? Do prve vrsti je rebalans posledica tistega, kar smo že napovedovali, da je bil v času sprejemanja proračuna za leto 2011 v teku razpis za pridobitev sredstev za gradnjo odprtega širokopasovnega omrežja in to je glavnina sredstev, ki jih pravzaprav pri teh 1.460.000, za kolikor se povečuje letošnji proračun s tem rebalansom. In nekaj manjših sprememb so bile še na razpisih za športne objekte, tako da smo potem z prerazporejanjem uspeli zagotoviti dodatnih 54 tisoč evrov za letošnje leto za delovanje vrtcev, kar pomeni polovica oddelka v zasebnem vrtcu Mali grof in pa dva oddelka v javnem vrtcu. Kaj to pomeni, pravzaprav je v tem trenutku, ga ni matematika, niti politika, ki bi znal povedati, kaj bomo s tem denarjem naredili. Kajti vse še je odvisno od ponovnega sejanja vlog in konec koncev, kaj s tem denarjem naredimo, je odvisno od dohodkov staršev, ki vključuje te otroke v vrtec. Na kratko povedano, vsi, ki vrtec potrebujejo, bodo tudi vpisani v vrtec in vključeni v varstvo v naši občini. Prihajamo na 33 oddelkov, ampak ne s 1.9. postopno. Glede širokopasovnega omrežja, sicer je znesek velik, ampak kaj v praksi pomeni? Veliki že žuli ta zadeva, ki je ostala odprta od gradela? V praksi pomeni, da smo s tem denarjem, tem 4,6 milijonov evrov, sposobni zgraditi približno 150 km novih vodov. Koliko od obstoječih vodov, ne gre samo za Gratelove vode, so še drugi vodi, ki so že v ulicah in nasplošno rečemo temu v cestah, to bo pravzaprav odvisno od same dinamike gradnje, od nadaljnjih pogajanj. Pogovori potekajo tako z Gratelom, kot tudi z enim od zasebnikov, ki ima obstoječe kapacitete, in seveda predvsem pa je uspešnost realizacije tega projekta odvisno od pridobivanja služnosti. Res je, da se širokopasovno omrežje lahko prilagaja razpoložljivim površinam, po katerih je možno graditi, vendar so te možnosti na konc koncu tudi omejene, tako da čisto vsega se verjetno ne bo dalo izogniti in pričakovanja tako uprave kot tudi moje osebno pa so, da bodo ljudje prepoznali to možnost, to prednost, ki jo optika nudi in da bomo složno skupaj stopili k trasiranju, k detaljnemu trasiranju te nove pridobitve v naši občini. Za vrtec
pripravljate dokumentacijo, jeseni pa nameravate že kandidirati za evropski denar za prizidek. Ja, res je, da danes smo sprejeli prostorske pogoje za umestitev tega prizidka in pa obnovo obstoječega objekta vrtca na Prevradu. In seveda s tem smo si ustvarili predpogoj, da lahko na prvem možnem razpisu sredstev sklada za razvoj regij tudi kandidiramo. Hiteli smo zaradi tega, ker je bila prvotna napoved, da bo razpis konec avgusta oziroma septembra. Po sedanjih informacijah bo ta razpis šele oktobra, tako da praktično je za letošnje leto kakršnakoli gradnja, vse možnosti so že zamujene. Na enem od razpisov, kjer smo se informativno prijavili, to je Ministrstvo za šolstvo in šport, pa smo bili nažalost uvrščeni dokaj nizko, tam po 50. mesto, kar pomeni, da smo izpadli. Po drugi strani smo pa veseli, da smo pa uspeli z projektom razširitve prostorov za glasbeno šolo, kjer smo bili uvrščeni na 5. mesto, tako da ta projekt pa je uvrščen in tako da bomo v naslednjih 2 letih pa tega uspeli realizirati. Kaj konkretno glasbeno šolo? Na glasbeni šoli gre za pridobitev novih 204 kvadratne metre novih površin, se pravi kabinetov, ki bo omogočil lažje delo glasbene šole, ki se uspešno razvija in ta dejavnost potrebuje tudi nekaj več prostora. Na isti lokaciji gre v bistvu za izkoriščanje podstrešja na obstoječi stavbi. To pa če še nazaj k vrtcu, Beograd, kaj konkretno v bistvu imate tam načrto narediti, dolgoročno tudi preseliti na način to slomška vajna? Ne, tisto ni odvisno od vrtca Prevrat. To je dolgoročna strategija, je, da se iz 3 lokacij javnega vrtca v Konicah preidemo na 2, ampak to bo čez daljše časovno obdobje, ko bo dograjen vrtec Prevrat in vrtec na Tatenbachovi. To pa še ni kmalo za pričakovati. Vmes še verjetno kakšna druga, vrtec Loče? Seveda, po sedaj začrtani strategiji je predvideno, da se najprej dogradi in obnovi vrtec na Prevratu. Kasneje, takoj naslednja faza pa je po vsej verjetnosti novogradnja v Ločah. Šele na to pride upoštev, da bi dogradili oziroma obnovili vrtec na Tatenbachovi v Konicah. Predvsej se tudi dogaja na prometni infrastrukturi tukaj proti Tepanju in proti avtocesti. Mogoče informacije v zvezi s tem? Ja, dejstvo je, da je projekt razširitev križišča na Goliču je v zaključni fazi tik pred izdajo uporabnega dovoljenja, vendar, tako kot smo danes slišali tudi od enega od svetnikov, sem že tudi sam osebno zaprosil za pojasnilo investitorja, to je Družba Republike Slovenije za ceste, kajti nekatere tehnične rešitve pač so rahlo nelogične in smo zaprosili za pojasnilo strokovnjakov, zakaj je temu tako. In jaz pričakujem, da bomo tudi to križišče uredili v smislu tega, da bo predvsem varno. Kar se pa tiče pričetka gradnje krožišča v Tepanju, dejstvo je, da so se dela pričela. Glede na razpoložljiv državni proračun, pa ocenjujem, da teh sredstev v tem trenutku še ni dovolj. Ampak pomeni pa to, da so se dela pričela in da se bodo tudi tako ali drugače privedla do konca. Na sredini zagotovo ne bomo postali in jaz pričakujem, da bomo do zime to krožišče tudi imeli, vsaj v 3 krakih, če ne v 4.